Danes konec sezone, vi ste bili kratek čas, ampak vseeno poraz proti Goričanom, vaše videnje? Ja, jaz bi čestito ekipi Gorice, zaslužena zmaga. Mi smo nekako poskušali danes, šli pač v tekmo z namenom, da probamo tekmo dobiti, ampak enostavno ni šlo v duelo, niti ni steklo v fazi napada, tudi v fazi obrambe, bom rekel, slabše kot v prejšnjih tekmah, tako da proti tako dobre ekipi Gorice brez ne gre, no. Enostavno ne gre. Ja, ekipa Celja na koncu 8. mesto, borili ste se za obstanek, to tisti primarni cilj je dosežen, verjetno pa zdaj bolj ali manj pogled v prihodnost. Tako, tudi z mojim, pač ko je bila menjava na trenerskem mestu, je pač bila moja prva naloga, da zagotovim obstanek. To smo, bom rekel, zelo hitro tudi naredili. Tako smo si zastavili tudi, bom rekel, nek višji cilj, to je bilo 7. mesto, ki smo ga nekako poskušali loviti, ampak enostavno ni šlo. Jutri je skupščina kluba, tam se bojo stvari, bom rekel, odvile, potem pa bomo tudi videli, kakva je prihodnost moja in tudi igralcev. Ja, konec sezone za zaključek poraz proti Gorici, pa če se najprej dotaknemo te tekme, vaše videnje. Ja, kaj reči, nismo zaključili sezono tako, kot smo si sami postavili cilj. Gorica je zadela dvakrat mi nobenkrat in tu nimamo kaj dodati. V bistvu bili smo danes premalo konkretni, premalo nevarni za gol, ampak dobro, to se nam že letos kar dostkrat ponovila situacija. Zdaj vemo, da za naslednjo sezono je treba to popravi, da bomo pač nabrali več pik v smih letos. Letošnja sezona je bila kar nekoliko turbulentna, obstanek ste si zagotovili, 8. mesto, zadovoljni, nezadovoljni? Sigurno smo nezadovoljni, saj jaz osebno sem nezadovoljen. Po lanski sezoni sem mislil, da bomo naredili korak naprej ali celo dva. Ampak dejstvo je, da je mogoče letos liga močnejša, da smo mi imeli veliko smole z poškodbami, zelo slabo štartalo sezono po nem izpadu iz Evrope. Tako da je bilo dosti stvari, ko nam je šlo v minus, ampak to je nek sestavni del nogometa. Zdaj, če bomo iz te šole se kaj naučili, bili bolj pametni, naslednje leto bolj izkušeni in ne delali tukaj napak, mislim, da imamo perspektivo, da smo na koncu naslednje sezone više na tabeli. Ste rekorder po nastopih, danes ste presegli tudi mejo 40 tisoč minut odigranih na nogometnih zelenicah. Morda beseda o vaši prihodnosti? Ja, zdaj je težko karkoli povedati o moje prihodnosti. No, naslednji, mislim, zdaj v kratkem se bomo pač v klubu dogovorili, kak pa kaj naprej. Ampak jaz osebno mislim, da sem še sposoben kako sezono odigrati. Mogoče ne toliko števil tekem ko letos, ampak sem pripravljen pomagati tej ekipi, da če bo mogoče kakšni težki trenutki, da jim pomagam, da jim dam kak na svet, ampak zaenkrat zdaj bo prišel ta čas, da se pač v klubu pogovorimo, kako in kaj naprej. To je bila tekma brez pritiska, saj nobena ekipa ni potrebovala rezultata. Gledalci so videli dobro tekmo z obeh strani. Mislim, da smo zmagali povsem zasluženo, najbolj zadovoljen pa sem zato, ker so danes dobili priložnost. Igralci, ki so letos manj igrali, recimo Celcer, Džuzdanovič, Kolenci, odigrali so dobro in lahko računamo na njih tudi v prihodnje. To je nedvomno izjemno pohvalno. Kot pozitivno, bilo je precej težav na začetku, ko se ekipa sestavljala. Bila je narejena na hitro in igralci so prihajali en za drugim. Treba se je bilo igrati. Z nekaj težavami se je naredila dobra ekipa in s časom je ekipa tudi pridobila na samo zavesti. Škoda, ker v prvenstvu nismo uspeli biti nekoliko bolj konstantni. V pokalu pa smo dosegli odličen rezultat in veliko zadovoljstvo v Novi Gorici. Bilo je precej mladih igralcev in to leto je bilo pomembno tudi za njihov razvoj in njihovo kariero. Imeli smo dobro energijo v ekipi in rad bi se zahvalil prav vsem v klubu. Z eno pozitivno energijo se je naredila dobra ekipa, kajti vsak delček je pomemben, da se je ustvarilo dobro vzdušje in to je podlaga za dober rezultat. Ja, konec sezone, zmaga v Celju, 2-0, morda beseda ali dve v današnji tekmi. Ja, sigurno je lepo končati sezono na takšen način zmago. Mislim, da je današnja zmaga povsem zaslužena, bili smo nevarnejši, imeli več priložnosti, tako da občutki so, da rečem v redu. Ob tej priložnosti bi se pa zahvalil vsem navijačem, ki so nas podpirali celotno sezono, igralcem, trenerjem in seveda tudi vodstvu.
Kako je bilo to prvo sezono nekako v spremenjeni zasedbi Gorice z italijanskim strategom, kako ste vi vse skupaj doživeli? Sigurno je bilo na začetku zelo, zelo težko. Prišlo je, da tako rečem, prišli so skoraj vsi novi igralci. V bistvu vsak dan je prišel kakšen nov. Težko je, kot sem že po pokalni tekmi dal, sestaviti pravo kemijo v ekipi, pravo igro, ker dobival sem opaske, da je preveč nabijanja v igri, mogoče res, ampak morate vedeti, da ni enostavno zgraditi eno igro, če imaš, da tako rečem, na novo sestavljeno moštvo in vse čestitke ekipi. Če potegneva še črto, pokalna lovorika, četrto mesto v prvenstvu, danes tudi vas čaka potem druženje, če imam prave informacije. Tako je. Pokalni lovoriki so bili občutki fenomenalni. Mislim, da smo lahko tudi sezono dokaj zadovoljni. Seveda bilo je tudi nekaj nihanj oziroma pad koncentracije v zaključkih določenih tekem, ampak mislim, da je to povsem razumljivo, glede na to, kako je bila ekipa sestavljena in osebno zame je sezona več kot pozitivna.